Korona počitnikari, dober dan na dan brisače. 25. maja se tako kot jaz z brisača okrog vratu ljubitelji znanstveno-fantastičnega romana Štoparski vodnik po galaksiji poklonijo pisatelju Douglasu Adamsu. Brisača je v Štoparskem vodniku opisana kot približno najkoristnejša stvar, ki si jo medzvezdni popotnik lahko omisli. Uporabijo lahko kot odejo, spalno podlogo, jadro, mokra brisača je lahko odlično orožje, senčnik, zastava, zaklic na pomoč. No, jaz sem si iz odlomka izluščila sporočilo, da za zabavno in prijetno življenje ne potrebuješ veliko, le brisačo. Dodajam pa, da je življenje še boljše, če na vratu, natančneje v glavi, nosiš čim več znanja. Vi ga že 10 tednov nabirate in utrjujete nadaljavo, 9. šolci pa od danes spet v šoli. Tina se je pred dobro uro pogovarjala z nekaterimi izmed tistih, ki so se po 10 tednih korona počitnic vrnili v osnovno šolo Prežihovega Voranca Ljubljana. Drugače je fajn, ker smo pač lih v 9. razredu in je fajn, da imamo še ta 2 tedna skupaj z prijateljcami. Ker smo pač začeli skupaj, pa je fajn, da tudi končamo skupaj. Ne vem, če bi lahko rekel, da sem se zelo veselil. V bistvu sem se zelo veselil tudi teh svojih prijateljev, ampak glede na to, kakšen bo pa pouk, to pa nisem čist vedel, ker niso bila navodila preveč jasna. Po mojem je fajn, da se je šola odprla, sam se mi zdijo vsi ti ukrepi čist malo preveč pretirani, glede na to, da se že kino odpre naslednji teden. Pred ur pa ur po pouku ni več, so jih odpravili in vsak dan imamo samo še po 5 ur. Po mojem, da večina učiteljev ne bo tako zelo zahtevna, zaradi tega, ker vejo, da tudi mi gremo čez nekaj novega, ampak oni učitelji, pri katerih pa se bo treba potruditi, pa bomo nekako že šli skozi. V bistvu zdaj, ko sem zvedela, da sem z prijateljcami v skupini, mi ni več tako slabo, ampak edino to, da mogoče ne smemo biti skupaj, pa da sedimo narazen, ker je fajn, da če nekaj ne veš, lahko pač vprašaš svojega soseda, ne? Sam pač zdaj pa ne boš mogel. Ne smemo se dotikati. Moramo imeti maske po hodnikih, ne bomo smeli porabljati omaric, mogli bomo hoditi s čevlji in nositi vse s sabo, kar bo tudi nekaj novega. Ja, v bistvu pa razkužila vse to, kar je potrebno, ne? Za valeto pa navodila tudi niso čisto jasna. Enkrat so rekli, da jo ne bo, drugič spet so rekli pa, da bo zunaj. Valeto pač ne bomo imeli v Narodni galeriji, tako kot smo imeli planirano, bomo pa še vedno imeli nekaj takega malega, pač brez staršev v šolski dvorani. Pač mojim staršem to ni fajn, ampak meni je čisto v redu.